Prihajajo volitve in vsi nam te dni radi govorijo, kako je zelo pomembno, da se jih udeležimo. Vse povabim, da v čim večjem številu 24. aprila pridete na volitve. Gremo volit. Pejt volit. Pejt fucking volit. Pejte volit. Ampak če hočete moje osebno mnenje, glejte, ne boste nič zajebali tudi, če ostanete doma. Ja, kje je zdaj hashtag ostani doma, ko ga rabimo? Preden nadaljujemo, je pa tu sponsor tega videa Surfshark. Surfshark je VPN, ki vam zagotavlja vse, kar od VPN-ja rabite. Dodatno zasebnost, zaščito podatkov in da prikrije vašo lokacijo na internetu. Zakaj je to dobro? Zato, ker javna omrežja niso lih super varna in pa, ker je ameriški Netflix iz nekega razloga ful boljši od našega. To je kot, če bi lahko prelisičil ljudi, namislijo, da ti ne prodajo stanovanja v Ljubljani ali pa na obali, ampak v Mariboru. Naenkrat dobiš za isti denar ful več. Vsa ta dodatna zaščita pa vam je trenutno na voljo s 83% popustom in 3 dodatnimi meseci brezplačno, če uporabite moj link v opisu. Deluje na neomejenem številu naprav, tako da ga lahko imate na telefonu, na računalniku in z njim založite celotno svojo družino. Tako da ga obvezno preizkusite, ker če vam slučajno karkoli ne odgovarja, vam 30 dni po nakupu vrnejo celoten znesek, tako da nimate kaj izgubiti. Ok, zdaj pa video. Mislim, realistično gledano je hoditi na volitve kar precej brezvezna dejavnost. Kot prvo, kakšne so dejanske šanse, da bo točno vaš glas tisti, ki karkoli pretehta? Statistično gledano je bistveno večja šansa, da te na poti na volišče povozi avto, kot da tvoj glas kaj spremeni. Tako da po moje volitve niso toliko dober način za izbirati vodje, kot bolj način za preverjati, kakšen odstotek populacije ima težavnost z verjetnostnim računom. Ko 10 ljudi o nečemu glasuje, še lahko nekako upaš, da bo tvoj glas kaj spremenil. Potem, ko 100 ljudi o nečemu glasuje, je pa to že kar močen optimizem. No, ko pa glasuje 1 milijon ljudi, je pa upat, da bo točno tvoj glas tisti, ki karkoli spremeni, približno tako smiselno, kot da je tvoj plan za pokojnino igrat loto in upat na sedmico. Ker ljudje se dosti krat smejejo folku, ki igra na loteriji, da je to plačevanje davka na neumnost, kar je res po eni strani, ker statistično gledano loterija je metanje denarja stran. Ampak loterijo vsaj kdo kdaj zmaga, volitev ni še nikoli odločil en sam glas. Tako da, če je loterija davek na neumnost, potem se upravičujem, ampak tudi volitve ne morejo biti lih neko inteligenčno tekmovanje. Ja, vem, kaj takega. To pa res ne bi pričakoval od glasovanja, kjer je edini pogoj, da sodeluješ puls. In kot drugo, če imaš to neverjetno srečo, da zmagaš na loteriji, imaš en kup keša. Če imaš to še manj verjetno srečo, da tvoj glas karkoli odloči na volitvah, ima... Kaj, Tonin en glas več kot Fajonova, ali kaj? Wow, zato pa se je bilo res vredno zbuditi 1 uro prej v nedeljo. Bi rekel, da so ljudje, ki igrajo loterijo, geniji napram folku, ki hodi na volitve, ampak nekaj mi daje misliti, da je to dokaj podobna populacija. Najboljše mi pa je, ko mi folk reče, da če ne grem na volitve, se nimam pravice pritoževati, če stanje v državi, kar je totalno fuknjeno. Po kakšni logiki točno, če se ne strinjam niti s procesom volitev, se pa naenkrat moram strinjati z rezultatom. Od zdaj naprej lahko samo še ljudje, ki hodijo k maši, imajo mnenje o tem, kar počnejo duhovniki, ali kaj. Govorim o temu, da ne plačujejo prispevkov, seveda, kaj ste vi mislili? A ja, mimo grede, lajkajte ta video, če ne boste šli volit. No pa da vam povem še eno resnično zgodbo, ki je ful vplivala na moj pogled na volitve. Enkrat sem v srednji šoli delal v eni tovarni na obali in smo imeli izpit iz varnosti pri delu. In eno od vprašanj je bilo, kateri od teh plinov je strupen. Gor so bili kisik, heli, CO in CO2. No in jaz sem bil edini v sobi, ki sem pravilno obkrožil CO, ogljikov monoksid. Vsi ostali so izbrali CO2. Cela soba 40 ljudi. In ne samo, da so oni narobe obkrožili, ampak še mene so pripričevali, da sem jaz zajebal. Se pravi, če bi ta isti dan, poleg izpita, imeli še volitve, kateri plin naj nas pustijo v sobo, bi z 98% zmagala stranka za zastrupitev. In jaz bi bil klican za nekonstruktivno opozicijo, ki ni pripravljena na dialog. Hura demokracija! Pač ne vem, res ne štekam folka, ki pričakuje neke bistvene razlike, glede na to, kateri politik bo zmagal. Kot sem že prej malo pokazal, je Valič recimo 8 let nazaj naredil video, kjer ljudi nagovarjal, da naj grejo volit. Brez skrbi, vid, vem, da nisi edini, tukaj te samo jemljam kot primer. In kaj je bil rezultat? In leta 2014 sem vas nagovarjal, da greste volit. O, pejte volit, pejte volit, o, pejte volit!
Od takrat je minil 8 let in spremenil se je nač. Šel je volit, predvidevam, naredil je video, ker je ljudem rekel, naj grejo volit in nič se ni spremenilo. In njegova rešitev je narediti video, kjer ljudem reče, da naj grejo volit. Zato, da bi se tokrat končno kaj spremenilo, on spet dela natanko isto stvar. Kaj je že tisto, ko delaš vedno isto stvar in pričakuješ drugačne rezultate? Pa nasplošno tudi ne razumem čisto teh kampanj za večjo volilno udeležbo. Ni da več ljudi, ko pride na volitve, boljše opcije bomo naenkrat imeli. Za iste ljudi se glasuje, vse kar se bo s tem doseglo je, da zdaj pridejo glasovati tudi tisti, ki jih politika očitno ne zanima preveč. In od kdaj točno je spraviti še več slabo informiranih ljudi v postopek odločanja dobra ideja? Kaj ni to, kot da bi v slovensko basket reprezentanco vzeli še par ljudi, ki nikoli niso trenirali, zadeli koša ali se naučili pravil, ker več kot nas je, boljše bo. Valda ne! To je očitna neumnost. Ne moreš kar nekega folka, ki nima pojma, pripeljati zdraven in misli, da zdaj bo nekako vse boljše. Mislim, taki pristopi so mogoče v redu za vodenje države, ampak ne moremo jih pa uporabiti na nečemu tako pomembnemu kot igra z žogo. In vem, da se bo ljudje prituževali, da napadam temelj demokracije ali karkoli in da je volilna pravica najbolj pomembna pravica, ki jo imamo, ampak glejte. Kot prvo, jebeš demokracijo. In kot drugo, če mislite, da je volilna pravica res tako pomembna, si samo poskusite realistično odgovoriti na to teoretično vprašanje. Koliko ljudi mislite, da bi šlo na volitve, če bi bila vstopnina 5 evrov? No, ampak tudi če ne gremo volit, to še ne pomeni, da ne moremo vsaj uživati v predstavi. Ker politiki so tipično najbolj nesposobni ljudje na okoli in volitve so res ena taka parada nekompetence. In če gremo gledat njihove predvolilne oglase, so kot ponavadi tudi letos vsi bili slabi. Čudni leseni intervjuji, bizarni skeči in res malo vprašljiva postavitev plakatov, predvsem pa dolgočasna ponavljanja enih in istih stvari, ki jih ljudje ne bi gledali, če bi jih za to plačal. Ampak, če jih ocenjujemo samo iz vidika smešnosti, kar se mi nekako zdi moja naloga, potem pa tudi letos definitivno zmagajo oglasi SDS. Ja, vem, spet mi bojo eni težili, da se spravljam na lastne fene, ampak glejte, kar se tiče smešnosti, jaz moram biti objektiven. In te stvari od SDS so bile kar zabavne. Najprej so dali ven plakate, ki so pa bili zelo hitro vandalizirani. Mogoče tudi zato, ker so res gledali, kot da so temu namenjeni. Zdaj, ni da podpiram vandalizem, ampak malo pa je za pričakovati, ko daš ven plakat, ki zgleda dobesedno, kot da ima za to specifično označeno polje. Pač ne moreš dati ven plakata z imenom stranke, praznim okvirčkom in pol eno besedo spodaj in ne vsaj malo predvideti, da bo nekdo vmes nekaj napisal. Valda bo! Pač ne bi moglo biti bolj očitno, kaj se bo zgodilo s tem plakatom, niti če bi zdraven napisal tukaj nas drkajte. In ko so pri SDS videli, da jih vandali v živo ne bodo pustili pri miru, so se preselili na internet, kjer se pa definitivno nihče ne bo mogel zafrkavati iz njihovih oglasov. No, v kampanji Gradimo Slovenijo #zate so tako objavljali dosežke, ki so jih pripisali svojemu vladanju v zadnjih 2 letih. To pa je nekatere malo zmotlo, ker so bili prepričanja, da SDS ni bistveno pripomogla k realizaciji teh stvari, oziroma da se kar malo hvali s tujim delom. In to je seveda sprožilo val mimanja, kjer so ljudje sestavili dobesedno na stotine zajebanskih oglasov na to temo, kot recimo: za vas smo zgradili piramide v Gizi, za vas skrbimo, da se zemlja vrti okrog sonca, za vas smo izdolbili Postojnsko jamo, za vas bomo pojedli rozine in moja najljubša, za vas odpiramo blagajno 4. Tako da, če bi mogel tem predvolilnim kampanjam dati oceno, bi po moje letos vse oceno z nezadostno, edino SDS pa dobi nezadostno z odliko. In to je to za danes. Če vam je bilo pa te dni dovolj politike in vse politične korektnosti, ki pride zdraven, si pa lahko privoščite malo dobrega starega črnega humorja na moji predstavi Čudni cajti v festivalni dvorani v Ljubljani. Ampak rajši pohitite, ker karte so v predprodaji samo še do konca tedna. Drugače pa lajkajte ta video, če bi tudi vi rajši imeli 5 evrov kot volilno pravico. In naročite se na moj kanal, če hočete ostati na tekočem z zadnjimi mimi. Pa seveda preizkusite Surfshark preko mojega linka v opisu. Ajde, folk, čau! Bi te najrajši ugriznul koleno in ko voham po travo, da na vrtu ni zdaj pokošeno, mi je žal.
nisam bolj nor.